Ali pa dvaš nov boleč poraz na Fazanariji? Ja, se strinjam, da je boleč. Nažalost smo izgubili naslednjo oziroma drugo tekmo že doma. Kaj lahko rečem, poraz od poraza se razlikuje. Ne moremo fantom z mano vred ekipi očitati neborbenosti, ker smo neko borbenost videli, željo tudi, ampak nažalost danes to ni bilo zadosti, ni bilo neke kvalitete, nekega pasa, nekega gola, ki bi odločilo kaj več. Je bilo mogoče po tisti visoki pokalni zmagi prisotnega tudi kaj podcenjevanja? Z moje strani sigurno ne, drugim soigralcem pa nažalost pač ne vidim v glave, kaj razmišljam, ampak možno je tudi to, tudi podzavestno. Po začetni dobri igri, po vodilnem zadetku ste nekoliko morda celo nerazumljivo popustili. Kje vidite razloge za to? Se strinjam, ja, dobro smo začeli tekmo, tudi neki pritisk smo naredili, na to pa smo praktično po prvem njihovem udarcu dobili nek zadetek, na to pa smo še bolj padli. Z razloga za to ne vidim. Kot smo videli, smo v drugem polčasu pač se probali, ampak nažalost ni uspelo. Po tekmi je prišlo do neljubih scen, navijači so želeli podebatirati z vami. Kako igralci doživljate takšne stvari? Nisem bil zraven in niti ne vem, kar se je dogajalo. Naslednja tekma je Hotiza, ena izmed ekip, ki se nahaja na bolj pri dnu lestvice. Kaj pričakujete od te tekme? Pričakujem vsekakor zmago, kot tudi vsako ostalo tekmo, zdaj, da so pri dnu lestvice, nam to nič ne sme pomeniti, ker vidimo, da nam je vsaka tekma nekako težka. Vsako tekmo moramo iti po sebi in se obnašati, kot da je vsaka tekma kvalifikacijska in tudi tekmo po tekmo moramo zmagovati. Je ta poraz mogoče še toliko bolj boleč, ker je Nafta včeraj le remizirala v Odrancih in je bila danes priložnost, da se jim približate na lestvici? Sigurno, da je bolj boleč, ker so nam dali neko priložnost, ampak v prvi vrsti ne smemo gledati na naše nasprotnike, ampak samo na sebe in pač i dalje. Ali pa hvala in srečno.